Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. V tokratni oddaji Pokličite župana bomo pod drobnogled vzeli občino, ki je tik pred tem, da se uvrsti na zemljevid s svetovnimi znamenitostmi. Govorimo o občini Šentrupert, ki je tik pred tem, da odpre deželo kozolcev. In z nami je župan te občine, Rupert Gole. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Kot rečeno, dežela kozolcev je tik pred odprtjem. Je že vse nared za ta slavnostni dogodek? Pred takimi velikimi dogodki seveda poskušamo, da je vse v najlepšem redu, tisto, kar ne bo, pa gostje ne bojo opazili. Tako da mi smo pripravljeni na ta res velik dogodek. 6. junija bo otvoritev? Tako je, 6. junija, to je četrtek, bo slavnostna otvoritev, v nedeljo 9. junija pa bo dan odprtih vrat, kamor pa vabimo pravzaprav vso Slovenijo in vse tiste, ki jih dežela kozolcev zanima. Dogajalo se bo od 10. zjutraj pa do 8. zvečer, za vsakega bo nekaj, tudi za otroke, tako da res vljudno vabljeni. Mogoče zdaj priložnost, da se vrneva na začetek. Kako je sploh prišlo do te zamisli? Slovenija je znana po kozolcih, ampak zakaj ravno Šentrupert za ta edinstveni muzej na svetu? Na enem izmed nagovorov pred kratkim, ko smo odpirali razstavo tesarja Gregorčiča, ki jo je pripravil njegov sin Alojz Gregorčič, Gregorčič namreč je avtor Simončičevega toplarja, sem dejal, da se je verjetno zgodba o deželi kozolcev začela že leta 1936, ko je bil izdelan znameniti Simončičev toplar. Zakaj gre? Gre za to, da je ta kozolc edini spomenik državnega pomena, se pravi s tako visokim statusom varovanja dediščine. In ko je občina Šentrupert ta kozolc kupila, sem začel razmišljati, kaj iz tega potencijala narediti. Ko sem razpredal svoje misli, sem ugotovil, da smo lastniki najlepšega kozolca v Sloveniji. Kot ste dejala sama, kozolcev drugje na svetu ni, razen tam tudi v zamejstvu, kjer so Slovenci živeli. To pomeni, da smo lastniki najlepšega kozolca na svetu. In če iz tega potencijala ni moč narediti res prebojno zgodbo, kar smo, mislim, da naredili, potem mislim, da ne bi bilo upravičeno, da bi bil jaz župan te občine. Ideja se je razvijala naprej in nekako prva misel je bila, da ta kozolc iz Bistrice pri Šentropertu prestavimo v bližino Šentroperta, da mu omogočimo lažji dostop in da pod njim prirejamo razne kulturne prireditve. Ideja se je razvila naprej, da bi temu kozolcu dodali še par njegovih sovrstnikov, podobnih toplarjev, dolenskih, in da bi ustvarili nek park dolenskih toplarjev. Kasneje pa smo osnovali zelo široko zastavljen strokovni svet, v katerega so bili vključene vse ključne inštitucije v tej državi na tem področju in ta projekt se je razvil v muzej na prostem, v katerem pa je danes moč videti celoten razvoj slovenskega kozolca. In na ta način je potem na koncu nastala tudi dežela kozolcev. Danes je tam 19 tako imenovanih sušilnih naprav. Mogoče kateri so ti razvojni tipi kozolcev? Vsi ti so predstavljeni v muzeju? V muzeju je predstavljenih 17 kozolcev, če temu tako rečem, in dve sušilni napravi. Pravzaprav vsi objekti so neke vrste sušilne naprave. Začne se z ostrvmi, to so pač po konci postavljene veje ali neke vrste rogovile, na katere so pač obešali seno. Še danih jih srečemo ponekod v Beli krajini. Ko so se te, bom rekel, po konci postavljene sušilne naprave povezale s horizontalami, smo dobili zametek kozolca. Ta še ni imel streho. Ko se je temu pridružila streha, smo dobili enojni kozolc. To je pa najbolj osnovni tip. Na Gorenjskem je morda teh največ, zapravo to so popolnoma enostavni linijski objekti z več štanti, ki jih podpirajo poševne opore. Ko sta se dva takšna povezala, skupaj smo dobili enojni povezani kozolc. To je že nek zametek, morda že diši po toplarju. Ko je takšen enojni kozolc dobil del strehe, smo dobili kozolc s plaščem. Potem se je razvil naprej v kozolc na kozla ali psa. Potem se je razvil toplar v obliki nizkega toplarja in potem še ta toplar, ki ga danes poznamo kot najbolj
veličasten primerek slovenskih kozovcev. To pa so toplari z gankom, enim gankom, najdemo tudi z dvema gankoma. Do največje perfekcije so se pa dejansko razvili ravno na Dolenjskem in ravno mislim, da Merenska dolina je tista, kjer najdemo res najlepše kozovce. Ta muzej ni nastal čez noč, veliko dela je bilo vloženega v to, najprej izbor kozovcev, pa tudi, da ste jih prestavili, vsa ta cesarska dela, to je res verjetno vzelo veliko časa. Dejansko je to vzelo veliko časa in ogromno težav je seveda bilo vmes, ampak na koncu, ko projekt uspe, je vse to pozabljeno. Da smo sploh lahko dobili nek nabor teh kozovcev, smo najprej upravili popis v širši Merenski dolini, in ugotovili, da obstaja 630 kozovcev. Nažalost smo ugotovili tudi to, da je preko 100 kozovcev ogroženih, v tem smislu, da jih želijo lastniki ali podreti, ali za njih ne skrbijo, se podirajo že sami. In to kaže na to, da dejansko ta dediščina pospešeno izginja. Ti kozovci, ki so bili izbrani in predstavljeni, so izbrani strani strokovnega sveta z različnimi parametri, se pravi, ali je kozovc bil dejansko tako ogrožen, da je imel prednost pred nekim drugim, ki ga recimo kmet še uporablja. Mi nismo želeli iz pokrajine iztrgati objekti, ki so v funkciji, za katere kmetje skrbijo, ampak le tiste, ki so dejansko kazali na to, da jih čez nekaj let ne bo več. Seveda nismo mogli predstaviti vseh 100 kozovcev, ki so ogroženi, predstavili smo pač tiste, ki smo jih skozi strokovni svet izbrali. Sama predstavitev je trajala približno 4 mesece, vseh 17 kozovcev smo praktično predstavili v tem času, razen enega prvega, ki smo ga že približno 4-5 mesecev prej, da smo testirali celoten postopek. Vsi kozovci so bili na licu mesta, kjer smo jih našli izmerjeni, tako geodetsko kot arhitekturno. Upravljeni so bili, oziroma narejeni so bili 3D digitalni modeli teh kozovcev in za vsak kozovc obstaja zelo podrobna dokumentacija v digitalni obliki. Tudi zaradi tega, da vsem bodočim graditeljem kozovcev, ki želijo nek tip kozovce zgraditi, ponudimo to dokumentacijo v želji, da dejansko nov kozovc zgradijo v pravilnih proporcijah, kot temu rečemo. Vse preveč namreč se pojavlja kozovcev, ki niso več podobni kozovcem, ker jih ljudje pač zgradijo z nepravilnimi proporcij, nepravilnimi nakloni streh in jaz temu pač rečem, da nastaja neki spački, ki kozovcem naredijo več škode kot koristi. Ti podatki ste omenjali o teh kozovcih, bodo pa na voljo v Centru za ohranjanje kulturne dediščine, ki sodi v sklop dežele kozovcev. Kaj vse se bo še dalo videti oziroma doživeti v tem centru? Center za ohranjanje kulturne dediščine je spremljevalni projekt dežele kozovcev. Ko se je projekt razvijal, smo kmalu zaslutili, da prerašča neko ta lokalni nivo, da prehaja v nek nacionalno pomemben projekt. In glede na to, da govorimo o tem, da je to edini muzej na prostem s kozovci tako v Sloveniji kot na svetu, seveda je logično, da zraven sodi tudi nek raziskovalni del in da se ta zgodba nadaljuje. Center za ohranje dediščine bo predvsem nadaljeval raziskovanje kozovcev na področju cele Slovenije, hkrati bo pa razširil svoje raziskovalno polje tudi na drugo leseno dediščino podeželje, kot so kašče, skednji in tako dalje. V samem centru smo organizirali tudi možnost izvajanja delavnic, predavanj, strokovnih srečanj, skratka neka točka, na kateri se bo srečevala stroka, pa tudi tisti, ki jih zanima to čisto ljubiteljsko, so zelo dobrodošli. Prej ste omenjali, koliko kozovcev v Merenski dolini. Del teh kozovcev verjetno bo sodil v to mrežo kozovcev, ki so ohranjeni na samem mestu postavitve. Je že mogoče, so izbrani ti kozovci, kateri bodo spadali v to mrežo ali to še poteka? To dejansko še poteka, ni dokončnega izbora, ampak prvi, ki sodi praktično že v samo deželo kozovcev, hkrati pa je ohranjen in situ, kot se temu reče, je prav Simončičev Toplar, ki nekako predstavlja zdaj vstop v dolino kozovcev ali pa deželo kozovcev iz vzhodne smeri.
In pod tem kozolcem se dogaja že mnogo. Vzpostavljena je galerija Topel Art, ki je že lansko leto delovala tudi preko poletja. Tudi letos ima galerija svoj program in bo na tej lokaciji delovala. Še en poseben kozolc je Lukatov Toplar. Ta je poseben, ker je eden izmed najstarejših, če se ne motim, 1795. leta je bil zgrajen. Mogoče par besed o njem, zakaj je tako poseben? Lukatov Toplar je dejansko najstarejši kozolc v deželi kozolcev. Stal je v bližnji vasi Trstenik. Je izredno zanimiv po konstrukcijski plati, saj takšnih konstrukcijskih zasnov, kot jih vidimo v tem kozolcu, seveda ne najdemo več, ker enostavno so takšni kozolci, verjetno so bili, pa so propadli. Zato je izjemno pomemben za proučevanje in za ohranjanje te dediščine. Skozi to najstarejšo konstrukcijsko zasnovo, ki nima nobenega žebla, kot se temu reče, ampak je praktično vse zbito z lesenimi klini, pokrit je tudi slamo, tako kot je v originalu bil, ima pleteno zatrepno čelno steno, ker ne najdete nikjer več, ker so pač vse to je že propadlo. Zato je dejansko na nek način lahko rečem morda najpomembnejši kozolc v deželi kozolcev. V arhitekturnem muzeju v Ljubljani, ko smo delali raziskave za vse kozolce, za vsakega posebej, smo našli tudi originalne skice in študije in fotografije arhitekta Nika Kralja, ki je znan po stolu Rex, vsi ga poznamo. In dogovorili smo se, praktično smo tik pred podpisom, da se iz Arhitekturnega muzeja Ljubljana vsa originalna dokumentacija preseli v Center za ohranje dediščine v Šentrupert. In tudi na ta način se vzpostavlja zametek nekega muzeja, tudi v tej obliki, se pravi, dokumentarnega arhiva. Poleg vsega tega je pomembno tudi, kakšna je vsebina, kaj vse se bo dogajalo v deželi kozolcev. Ne gre samo za muzej. Ne gre samo za muzej. Kot sem že večkrat dejal, prvi namen tega projekta je ohranjanje tovrstne dediščine, drugi namen pa je vzpostavljanje nekega inovativnega generatorja hitrejšega turističnega razvoja za celotno Mirensko dolino. Občina Šentrupert je v svoji viziji zadala, da bo leta 2025 prepoznavna po turizmu, prireditva, ki bojo temeljile na običajih, lepi pokrajini, dediščini in tako naprej. Čez 80% naših občanov je v anketi odgovorilo, da vidijo največji potencial razvoja naše občine v turizmu. Ta projekt je praktično odgovor na te podatke, se pravi, največja investicija v turizem je dežela kozolcev. Turizem pa je zelo, zelo širok pojem in ta spekter različnih dejavnosti je zelo širok. Od izobraževalnih delavnic, se pravi, za mladino, se pravi, že od vrtca naprej, osnovnošolsko mladino, srednješolsko mladino, izvajanje tako imenovanih tehničnih dni za srednje tehnične šole, potem team buildingi, razne konference, kot jo recimo prirejamo v ponedeljek, 27. maja, se pravi, v deželi kozolcev, pod samimi kozolci. Potem poroke, v soboto poročam en mlad par v deželi kozolcev, naprimer. Potem različni team buildingi, etnološke prireditve, posneli smo tudi primer košne trave, zdevanje trave v kozolce in tako dalje in tako dalje. Celo leto bo dežela kozolcev živela. Kaj vse se bo še dogajalo v deželi kozolcev, je pa seveda zelo odvisno tudi od povpraševanja. Trenutno je izjemno zanimanje že za sam ogled. Pred samo uradno otvoritvijo smo zabeležili čez 8000 obiskovalcev, kar je nad vsemi pričakovanji, tako da lahko računamo, da bo dejansko ta projekt v Mirensko dolino pripeljal številne goste. Verjetno marsikoga zanima, kdaj je muzej odprt oziroma kdaj se lahko sprehodijo med kozolci. Po uradni otvoritvi bo muzej odprt vse dni v tednu, tudi soboto in nedeljo. Vsi podatki o odpiralnem času bojo prisotni na spletni strani.
V sami deželi Kozolcev bo vzpostavljen tudi turistično-informacijski center, tako da jaz mislim, da noben obiskovalec, ki si bo zaželel ogleda dežele Kozolcev, ne bo ostal pred zaprtimi vrati. Do zdaj je ta projekt vodila občina Šentrupert, ker pa gre za to res velik zalogaj, ste ustanovili družbo Dežela Kozolcev, se pravi, zdaj bo ta družba bdela nad temi vsebinami, nad tem, kar se dogaja v tej Deželi Kozolcev. Dejansko smo ustanovili podjetje Dežela Kozolcev d.o., ki je v 100% lasti občine, se pravi, gre za javno last, se pravi, ne gre za zasebno družbo. Zakaj se nam je pokazala to kot najboljša rešitev? Kot sem dejal, dežela Kozolcev na koncu koncev mora delovati kot uspešna firma, če temu rečemo tako. En kup je tržnih dejavnosti, ki jih je potrebno ustrezno vrednotiti, potem pa tudi na koncu koncev izdati račun in pobrati ta denar in ga nameniti v nadaljni razvoj dežele Kozolcev. Ta družba ni namenjena temu, da bi iz dežele Kozolcev kovala dobiček, ampak da vse presežke pač usmeri v nadaljni razvoj in ustvarjanje pogojev, da se tudi ostala ponudba v širši Mirenski dolini razvija. Tako gostinska ponudba pri zasebnih gostincih, ki že čutijo povečen obisk turistov in imajo posledično tudi več povpraševanja in več gostov. Poleg tega pa je potrebno omeniti še to, da v sami deželi Kozolcev bo pričela z delovanjem tudi trgovina s spominki in izdelki in pridelki podeželja, kjer je potrebno za vsak artikel imeti svojo ceno, voditi blagajno, voditi zaloge in tako naprej. In vse to se ne mora početi na nivoju recimo društva, ki je ljubiteljsko organizirano, ampak mora za vsem tem stati resno podjetje. Prej ste omenjali, da se bo v ponedeljek v deželi Kozolcev zgodila konferenca o energetsko učinkovitih lokalnih skupnostih. Kdo bo sodeloval pri tem? Kakšne odgovore mogoče pričakujete na tej konferenci? Morda najprej obrazložitev, zakaj je pravzaprav odločitev, da občina Šentrupert skupaj z energetiko Šentrupert, to je javno podjetje, ki smo ga ustanovili lansko leto, organizira takšno konferenco. Dejstvo je, da smo lani pridobili naslov energetsko najbolj učinkovite občine v Sloveniji. Zmagali smo tako v kategoriji manjših občin, kot v absolutni kategoriji. In prej, ko sem na začetku govoril o potencialu, ki sem ga zaznal v Kozolcu, lahko na tem mestu govorim o potencialu, ki ga zaznavam v tem dejstvu, da nam Slovenija priznava, da smo na tem področju dobri. Zato smo se uspešno povezali z posameznimi družbami, pridobili sponzorska sredstva, povabili strokovnjake in v deželi Kozolcev organiziramo prvo konferenco. Prvo pomembno sporočilo bo moje sporočilo, zeleni razvojni model občine Šentrupert, ki ga želimo na nek način nesebično prenašati to znanje, ta know-how tudi vsem tistim, ki jih to zanima. Ta razvojni model je bil prepoznan na nacionalni ravni kot tisti, ki bi ga bilo možno prenesti tudi na razvoj celotne Slovenije. In ob tem povabiti vse tiste strokovnjake, ki predstavljajo posamezne kamenčke v tem mozaiku. To pa so od strokovnjakov z področja energetike do pravnikov in vseh pač teh sorodnih ved, ki prispevajo, da so projekti dejansko pametno zastavljeni in učinkovito izpeljani do konca. Večkrat ste omenili, da želite, da občina Šentrupert do leta 2020 postane energetsko neodvisna občina in to nameravate doseči tudi s tem lesnopredelovalnim centrom na Puščavi. Kako daleč je zdaj ta projekt? En tak ključni dogodek v procesu se je zgodil lanskega decembra, ko sva z ministrom, bivšim ministrom za obrambo Hojsem podpisala pogodbo o prenosu 10,7 hektara zemljišča v lastništvo občine. To zemljišče smo januarja tudi upisali v zemljiško knjigo in postali lastniki. Usporedno smo začeli z razvojem prvih 5 hektarov lesnopredelovalnega centra, pravzaprav v skladu z akcijskim načrtom, ki ga je sprejela država in nosi naslov Les je lep. V tem akcijskem načrtu se govori o lesno predelovalnih verigah,
v kar tudi dejansko sam verjamem. Kajti nelogično je ob neprestani rasti fosilnih goriv, ki jih kamioni potrebujejo, da vozijo les preko države v Avstrijo, Italijo in tudi kam drugam. Ta problem je zdaj zaznan na nivoju Slovenije, približno 2 let se nekako že o tem zelo intenzivno govori. In mislim, da ravno ta odgovor je ravno v teh lesno-predelovalnih centrih in to regijsko umeščenih v območje, ki je bogato z biomaso. Ocenjujem in tako ocenjuje tudi stroka na zadnjem posvetu, ki smo ga imeli v Ljubljani tudi z evropskim komisarjem Potočnikom, je, da Slovenija potrebuje tam okrog 20 takšnih regijsko umeščenih lesno-predelovalnih centrov, kjer bo vzpostavljenih čim več členov lesno-predelovalne verige. To pomeni, da hlod, ki pride v lesno-predelovalni center, pri vsakem členu pridobi dodano vrednost. Več ko je teh členov, više je ta dodana vrednost, več je delovnih mest in na ta način mislim, da lahko rešimo kar en lep del slovenskega gospodarstva. Vsaj takšno število delovnih mest, kot smo jih izgubili, to je približno 30 tisoč, menim, da se skriva ravno v tem modelu. Se pravi, se obeta še ena zgodba o uspehu iz občine Šentrupert? Večkrat me sprašujejo, kako je nam uspelo pač s to idejo, s tem konceptom lesno-predelovalnega centra. Do sedaj so bili vsi koraki uspešni. Naslednji teden pričakujemo gradbeno dovoljenje. V začetku junija se javljamo na razpis Ministrstva za kmetijstvo za nepovratna sredstva. Vkolikor bojo tudi nadaljni koraki uspešni, potem mislim, da bo to sigurno zgodba o uspehu. Vkolikor kakšen korak ne bo uspešen, se bomo tisti trenutek odločili, kakšen bo naslednji korak. Glede na to, da smo vajeni zelo kompleksnih projektov in da vedno, ko prije do problema, najdemo ustrezno rešitev, verjamem, da bo tudi temu tako. Tisto, kar pa res upam, pa je, da bo država svoje zapise oziroma svoj akcijski načrt, ki ga je sprejela, tudi podpirala v finančnem smislu. To pomeni, da bo uspela zagotoviti finančna sredstva za investicije. Če bo temu tako, potem me ta prihodnost ne skrbi. Če se mogoče zdaj malce odmakneva od lesa, kako je pa s občinskim prostorskim načrtom? To je tudi pomemben dokument za občino. Občinski prostorski načrti oziroma ti procesi so zelo adrenalinski, kajti ko že človek misli, da je na koncu, se spet nekaj zgodi, kar ti zamakne vse skupaj za kakšen mesec ali dva. Jaz lahko rečem, da smo dejansko zdaj v našem procesu tik pred koncem. Tisto ključno soglasje, ne, oziroma pozitivno mnenje smo dobili s strani Ministrstva za kmetijstvo, kjer so bila ta pogajanja najhujša in najtrša. Pred približno mesecem dni je to soglasje prišlo. Pričakujemo še 2 soglasji, to je Ministrstvo za kulturo, kjer se usklajujemo naslednji teden še, kar zadeva samega trškega jedra. Prvotno je bilo namreč mišljeno, da se trško jedro ureja s tako imenovanimi prostorsko-izvedbenimi pogoji, kar je tekstualni del občinskega prostorskega načrta. V zadnjih razgovorih na Ministrstvu za kulturo pa je ministrstvo podalo zahtevo, da za samo jedro izdelamo podrobni, se pravi občinski podrobni prostorski načrt. To je pač po zakonu dokument, katerega priprava traja približno 9-10 mesecev. S tem podrobnim prostorskim načrtom pa bomo dejansko določili vse pogoje v samem trškem jedru, ki je kulturni spomenik. Na to smo pač pristali, pozitivno mnenje na OPN pričakujemo praktično v roku tedna 14 dni. Drugo pozitivno mnenje pa pričakujemo tudi strani ARSA, se pravi, kar se tiče poplavnih območij, kjer smo tudi vse uskladili. In upam, da v juniju še pred počitnicami sprejmemo naš občinski prostorski načrt. Kako pa bo izgledal trg potem, ko ga boste začeli urejati oziroma po ureditvi, za kakšno varianto ste se odločili?
V tem primeru lahko govorim o nekih mojih osebnih pogledih, vendar o tem ne bom govoril, ker predvsem moram spoštovati tudi strokovne odločitve in stroko. Skozi proces OPN-ja oziroma OPPN-ja, občinskega podrobnega prostorskega načrta, bojo vsi ti pogoji določeni. Moja želja je, da se trg uredi za prihodnost tudi v kontekstu vseh teh prihajajočih obiskovalcev dežele Kozolcev. To pomeni, da se poveča z odstranitvijo hiše na trgu, da se uredi površine za gostinsko ponudbo, ne za parkiranje, kajti če vzamemo samo to številko, ki sem jo prej omenil, 8000 obiskovalcev do zdaj, in da vsaj polovica teh obiskovalcev pride tudi na ogled cerkve in na trg, potem mislim, da je velik potencial tudi v tem delu ponudbe, ki pa je trenutno na trgu ne moremo organizirati, ker pa je velika škoda. Vsi nadaljni posegi, ki bodo pač na trgu predvideni, pa bojo dejansko definirani skozi ta dokument. Kakšnih bistvenih posegov v obtržko pozidavo pa niti ne bo možno izvajati, ker je kulturni spomenik, kot sem dejal. Za konec pa še k občinskemu prazniku. Občina Šentrupert bo kmalu praznovala svoj praznik. Kaj vse ste pripravili? Niz dogodkov, kot ponavadi verjetno? Občinski praznik je nekako sestavljen, se pravi, sam ta čas, v katerem ga praznujemo, sestavljen iz prireditev in dogodkov, ki jih organizira naša društva, in del prireditev organizira sama občina. Vse skupaj se bo začelo praktično že v soboto, 25. maja, in se končalo nekje 9. junija z dnevom odprtih vrat dežele Kozolcev. Ne morem našteti vseh dogodkov, mislim, da jih je 17, vendar samo morda glavne. 25. maja je v Dragi Pušelšank prireditev na etnološki bazi. V nedeljo, 26. maja, je tradicionalno natikanje klobas, ki ga prireja Konjerejsko društvo Šentrupert v Dragi. 27. maja že napovedana konferenca o energetsko učinkovitih lokalnih skupnostih. Potem se zvrstijo tudi prireditve, kot je vrtec se predstavi, šola se predstavi. Potem že prehajamo proti 6. Oziroma proti 1. juniju, ko je na trgu tradicionalna prireditev Cviček, kjer se podeljuje tudi vsa odlikovanja našim vinogradnikom in vinarjem. Potem pa prehajamo že v tist teden, ko imamo tudi slavnostno sejo. Letos bo to 3. junija na ponedeljek, 2. junij je namreč na nedeljo in smo se odločili, da bo to v ponedeljek. Potem imamo pa 6. junija slovesno otvoritev dežele Kozolcev, in 7. junija otvoritev razstave ilustracij. Tudi letos namreč organiziramo natečaj za mlade ilustratorje. In potem v nedeljo, se pravi dan odprtih vrat dežele Kozolcev. Vmes pa je še kar nekaj morda manjših prireditev, tako da vabim vse zainteresirane, da na spletni strani občine Šentrupert pogledajo celoten program. Prijetno praznovanje občinskega praznika vam želim, pa hvala za obisk v našem studiu. Hvala lepa tudi vam. Vam, drage gledalke in dragi gledalci, pa hvala, da ste bili z nami, in lahko noč.